Jaz bi šel kar na tole polo, ki je čisto zadnja. Ne? To je zdaj že v tej fazi dobro za pogledati, kakšne so tiste čisto ta zaključne pole. Če si pogledate spletno stran Odrica, ne? Na poklicni maturi, pod predmeti, predtem ni nič kaj pomembnega. Seveda tudi upa, da se že kaj pofircali v tele usmeritve, kot so matematika, angleščina, tudi pole za zdravstveno nego imate, a ne tukaj le zdravstvena nega, če vidite. Skozi več je tega le drugega predmeta. Vi ste bili eni prvih, kjer so vam izpitne pole sestavljali tukaj le v Ljubljani na državnem izpitnem centru. Še vaši predhodniki 10 let nazaj je bil ta drugi predmet narejen na šoli. Zdaj to so ene prednosti, so pa tudi ene slabosti. No, ampak slovenščina je od nekdaj, odkar matura obstaja na RIC-u. No, to vam hočem povedati. Tale rok je ta, s katerim se bomo danes najbolj ukvarjali. Dal so gor, torej jesenskega pa zimskega, ne oba. Malo so pohiteli s tem, kar je seveda super. Navodila za ocenjevanje, kot že veste, so rešitve. Zdaj, jesenski rok tudi eni poznate. Eni ste ga mogoče pisali, no, dajmo si pogledati tega zimskega. Ne? Torej, kot vidite, a ne, tole ne bo, kjera pola pa je tale. A ne? Torej, 3. februar, vidite, komaj nekaj mesecev staro. Zanimiv članek, no, kdaj me preseneti, kaj vse dajo kot izhodično besedilo. Ne? Veste, da tale tretja stran. Torej, dejansko to prva stran, ki je zaresna v poli, je na takem preluknjenem papirju, tako da se jo da izključiti, da se jo da iztrgati. Vidite, kar je tukaj le od tele kode dol, ne, vse to je izhodiščno besedilo, dejansko konkretno od tega le napisa priloga k izpitni poli. Ne, torej, to že tale kabinet čudes je seveda del tega izhodiščnega besedila, ne, in že pri enih prvih nalog vam piše, da morate prepoznati, da je to seveda rubrika. Ne. Zdaj, glede na to, da pa je to rubrika, pa veste, da je to besedilo, ki je bilo namenjeno objavi v časopisu. Da strokovni članek ne bo imel neke take rubrike na vrhu napisano, neke take sivem tonu v sivem pasu, a ne, malo stilno oblikovano, pa da tega ne bo najbrž v romanih, pa v drugih besedilih. Skratka, vam pove, da je to besedilo namenjeno taki objavi v tisku, v časopisih ali pa v revijah in zato je to publicistično. Ne. Že tale prva vrstica vam pove rubrike, ne, take posebne jezikovne forme, neke skupine podobnih, tematsko podobnih člankov, ne, se združujejo neke rubrike, to je značilnost publicističnih besedil, nobenih drugih. Torej, naslov, vidite, podnaslov, tukaj so tudi neki mednaslovi, a ne, skratka, kdaj pola kar zahteva nekaj tega znanja, čeprav je na prvi pogled to čisto nepomembno. Torej, to, kar je največje, je zmeraj brez izjeme naslov. Tole, kar pa že v obliki povedi, je pa podnaslov. Ni nujno, da ima vsako besedilo podnaslov. Zdaj, tole so pa, vidite, vmes. Tole bi bili pa mednaslovi. In praviloma se teli mednaslovi dejansko povezujejo tudi z podtemami. Torej, kdaj je na vas, da prepoznate temo, kdaj pa ima neko besedilo, to je ravno tako dolgo, da jih ima lahko, da se lahko razčleni, ima še neke podteme, torej nekaj, kar je ožje tematsko snov, torej nekaj, kar je ožji pomen od splošne teme. Kje je tema izražena? Pogosto v naslovu. Kdaj je pa v podnaslovu, pa še ena stvar manjka, kdaj, mislim, je tukaj ni, pa lahko se kdaj pojavi, je pa nadnaslov. Torej, publicistična besedila, veste, imajo tako stoletno, več stoletno tradicijo, da imajo ogromno enih različnih oblik, zvrsti, nekih oblikovnih fint in dejansko je čisto komo, da boste dobili izhodiščno besedilo, ki bi imelo nadnaslov. A ne?
velja zmeraj, to, kar je z največjimi črkami, je naslov. To je pač oblikovna norma že iz časov srednjeveških dokumentov, rokopisnih dokumentov. Ne? Tisto, kar je veliko, je ta glavno. Torej, veste par stvari, to, da malo ponovimo, nadnaslov, naslov, podnaslov, mednaslov, rubrika, ne, in podobne stvari. A ne, zdaj, kakšno drugo strokovno besedilo bo imelo izvlečke, pa sinopsise, pa povzetke, to je že tist znanstveni aparat, kot se mu to reče. Torej, stvari, po katerih prepoznamo ne publicistična, ampak strokovna besedila. Kot vidite, prepoznali bo se publicistična besedila tudi po tem, da so bogata slikami, to je atraktivno, to privlači. Zaenkrat tehnika še ric od državnega izpitnega centra še ne omogoča, da bi imeli to vi v barvah, PDF je barvni, ampak vam stiska še črno-belo, tako da se malo ta atraktivnost izgubi, ampak kot vidite, ne, leva členitev, desna členitev, slik, pač to so nebesedni spremljevalci besedila. Ne, ponavljam besedilo, ne, oziroma izhodiščno besedilo je vse to, kar imate na temle listu. Noter so tudi take grafične elementi, kot je tale siva proga, siv trak, imate slike, imate navpični tisk tukaj, kot vidite, a ne? Imate krepke črke, vse to so nebesedni spremljevalci, slike seveda popestrijo. Je pa bolj konkretno vprašanje še, a ne? A je v skladu s temo, ali popestri, ali privablja, kdaj so ta vprašanja glede čisto osnovnega razumevanja besedil kar precej zapletena. Pa se bomo sprehodili skozi celotno polo. Torej, to klepajo samo vira, ne, to strogo gledano ni več del besedila, ima pa podatke. A ne. Torej, tole ni datum nastanka, pa kdaj bo pridobljeno. A ne. Datum bo tukaj le. A ne. Že to, da ima besedilo opremljeno z datumom, je že tudi znak, da je publicistično. A ne. Recimo strokovna besedila, nek enciklopedični članek ne bo opremljen z časom nastanka. Zmeraj znova poudarjam tudi to. Do zdaj se je, kolikor vem, enkrat ali pa mogoče kvečemu dvakrat zgodilo, da je izhodiščno besedilo obsegalo več kot eno stran A4 formata, skratka tista pola o Čebelarskem muzeju, pa je tako zelo lahka. Je imela na drugi strani, torej na strani 4, še približno tretjino strani besedila in to se je do zdaj prvikrat zgodilo na poklicni maturi. Na splošni maturi imajo kar nekoliko daljše članke, tako da tu niti ni tok, za njih ne bi bilo nenavadno. Poglejte na hrbtno stran. Ne, če pač prazna stran pomeni, da je vse slačeno na en A4 format, lahko se pa zgodi tudi pri vas, da bo kaj drugače. Jaz vam tole polo v obliki nekega spletnega obrazca, tako da bomo kar zdale sproti rešili, dejansko sem že dve strani ali pa tri že nekoliko rešil, a ne? Torej, da bi res gledali, kako bi bilo pred vami. Zdaj tisti, ki ste to naredili, ki imate mogoče pred sabo, tudi preverjajte, lahko preverite tudi z rešitvami, čeprav delamo, pa se bomo potem malo pogovorili. A ne? Torej, dejansko je začetek popolnoma običajen, vprašanje je, ka določite, ne, tole bomo preveč, da bom raj pomanjšal na 100. Ja. Tako, torej, besedilo, ki ga je napisala, pač dodaste avtorja, spletna stran časopisa Delo, v rubriki Kabinet čudes, tudi kaj drugega je možno, poglejte, katere so še sprejemljive rešitve, lahko že tudi znanje ali pa izobraževanje, no, ampak rubrika, kot jo pokaže članek, je Kabinet čudes. In pa tema besedila, tukaj imate par različnih možnosti. Torej, tema besedila je to, o čemer besedilo govori, lahko je pot po nekdanji Emoni, lahko je arheološki park, ogled arheološkega parka, lahko je tudi ta beseda zraven, zato ker oni vabijo, da se udeležite tega ogleda parka. Dobro, potem pod drugo vprašanje, predstavitev. Torej, ni neka zgodovina v spredju, čeprav se nekaj govori o tem, a ne? Torej, če greste skozi tele vse oblike, kujla greste na izključevanje, a ne? Skratka, seznanitev zgodovino ne pride v poštev. Vrednotenje, to ni ocena
Skratka, vrednotensko besedilo bo imelo, če bi bilo to v obliki neke kritike, neke recenzije, a ne? Predstavitev, a ne? Jože Plečnik je samo omenjen, torej to ni članek o Jožetu Plečniku, pa dejansko to ni opozorilo. Opozorilo bi bilo čist drugače narejeno. Ne? Opozorila so zdaj ta zdravstvena opozorila, ne? Neki plakati, ki z neko rdečo barvo na kaj opozarjajo. Zato seveda ostane samo S kot pravilni odgovor. Potem pa tri, ta niti ni pretežka, je v zadju kar neke teorije, ampak najbrž ni pretežko. Samo sekundo, ja, ne, tole ne moram. Tako ja. Torej, javno besedilo je, ne, namenjeno vsem, vsa besedila, ki so v časopisu, so javna, enogovorno, notri nobenega dialoga, intervju bi bil pač dvogovorno besedilo, publicistično, ne, in prikazovalno, ne. Zatka, te izraze, čeprav je zadej kupene teorije, v resnici najlažje povešte z telimi odzgore, skratka, besedila, ki nekaj predstavljajo, ki so predstavitvena, so prikazovalna. Poizvedba bi bilo, če bi bilo vprašanje, a ne, kje sem izgubil ključe. Ne? Izvršilna so pa neka sodna besedila. Ne? Zdaj, več te teorije imate pa ravno v tem dokumentu, ki smo ga zdale, ki sem ga poslal mal za ponovitev. Torej, to so, v zadju je to ta, ne, teorija tega, kaj je kaj je, kakšen sodelitev bi se delil glede na slogovne postopke, kakšen glede na namen in tako naprej. Ne? Pa še na okoliščine, to je še najlažje. Vlog sporočanja razen v eni poli ni bilo nikoli, tako da to lahko dejansko mečkano malo bolj daste na stran, no? Ni vam jih treba ravno na pamet gledati. Enkrat je bila pola z metajezikovno vlogo sporočanja. Vloge sporočanja so tudi zato zapletene, ker jih je lahko besedilo več. Torej, tole delitve so, veste, enoznačne. Besedilo je lahko tako, ne more biti tudi tako. Torej, če je opisovanje, ne more biti še obveščevalno. Ne? Pa če je izvršilno, ne more biti še vrednotensko. Torej, te delitve je lahko samo, besedilo je lahko samo eno po slogovnem postopku, pa eno glede na namen. Pa seveda tudi eno glede na okoliščine sporočene, ne more biti javno pa zasebno istočasno. Ne? Čeprav v današnjem svetu, veste, uporabljamo, ne vem, tisti, ki smo bolj zaposleni v nekih hierarhičnih strukturah, besedila, ki so istočasno uradna, pa ne uradna, ampak do vas, za vas to še ni bistveno, še ni pomembno. No, torej, vloge sporočanja so zato bolj zafrknjene, ker, kot sem rekel, jih je lahko več. Dobro, potem so te podteme, o katerih sem vam prej povedal, skratka, enostavno tisto, kar je ožji pomen od teme. In samo, da ste približno pravilno, lahko tukaj kar nekaj časa izgubite. Ne? Če se vam zdi, da ni tako lahko ali pa da je malo zafrknjeno, kakšno tako nalogo, veste, te dve točki, komot lahko si pustite za konec. Ni nujno, da porabite 10 minut, da bi odgovorili ravno na četrto vprašanje, če veste, da je vas še veliko čaka, čas teče in ta pola, no, to sem hotel prepovedati, je, veste, dve strani ima takih nalog. Kakšna gre že pri tretji strani, že na drugi strani takoj naslovnico in imate priredja, podredje, odvisnike, stavčne člene, prilastke, slovarske naloge, pravopisne naloge. Kakšna pa tri strani temelji na teh samem sporočanju, samem razumevanju besedila. Ne? In ta je za kakšnega je bolj ustrezna ena, en tip pole, za kakšnega drugega pa drug. Podimo kar naprej, če nas bo sistem, a se nas bo spustil. Aha, če se ne izvemo, ne izvemo B pa Č. Kako veste, da morate obkrožati dve stvari? Ja, na to vas opozarja navodilo. Obkrožite ustrezni črki. Skratka, vemo, da dveh informacij od navedenih ne izvemo. Obkrožite ustrezni črki. Ne, ne bo pisalo obkroži povedi, ki sta nenavedeni v članku. Ne, obkrožite ustrezni črki. Ta dvojina mora biti za vas razumljivo, da morate najdeti dve stvari. No? In to sta BPČ, torej
nekaj, kar je povezano z nekimi podrobnostmi iz zgodovine. Ta članek se ne ukvarja z zgodovino mesta Ljubljane oziroma Emone, ampak se ukvarja z tem, da imajo pač to arheološko pot, da imajo neko turistični projekt vodenja po Ljubljani. Tako, torej BČ. Ena za obe rešitvi, pravim, ta točka, če se vam zdi zafrken, če preveč časa obtičite pri tem vprašanju, preskočite. Ne pa pustiti prazno, nekaj obkrožite, zna bi, da bo prav. Ker lahko bi bilo tudi pri tri možnosti, če bi bilo tako naloga sestavljena, pa če se imam dve v posreči obkrožati, bi dobili eno točko od dveh. Tukaj je seveda vse ali nično, ampak kdaj so naloge narejene tudi tako, da imate polovične točke. Dobro, potem pa, vidite, še zmeraj imamo, če nadaljujemo, no, še zmeraj imamo razumevanje, torej samo razumevanje besedila, naloge iz preverjanja, tukaj le se vam že označil, ne, da, ne, ne, da, da, spet, za tri točke se vam kar splača potruda, čeprav je mogoče časovno zamudno, potem pa, ja, 4 izmed 10 lokacij, najdete noter, kar je. Tukaj je ogromno enih stvari, od mozaikov, fresk, ogrevalnih sistemov, nekje omenjen, pokopališče, krstilnico in tako naprej. No, osma naloga spet malo preverja, koliko ste uspeli razbrati iz tega ven, ali pa koliko imate tudi sicer splošne razgledanosti. Skratka, Jože Plečnik, avtor, arhitekt, ki nima gledano zgodovinsko nobene povezave z Emono, ki kot veste je zelo starodavna naselbina, na tleh sedanje Ljubljane in je nekje vmes podatek, da je oblikoval to podobo zidu, rimskega zidu na Mirju, to je južni del centra, tam blizu filozofske pa strojne, pa kemijske fakultete. Skratka, on je to, kar je ostalo, oblikoval. V povedi ali pa v povedih. Torej, kot vidite, če ni pike na koncu, se veste, ni druge točke. Vse te stvari že poznate. Danes tako ne na hitro, mečkan hitim, ker nočem biti predolg, ponavljam. Nas se ne bo spremenilo. Torej, samo izolacija pa 2 meseca koronavirusa ne bodo naredili, da v poli ne bo, da boste lahko pisali povedi, ne da bi dal končno ločilo. Tudi vi boste imeli tako polo, ker bo treba dati pravopisno pravilnost in seveda pika na koncu povedi je osnovna stvar. Če brez tega ne bo, lahko naredite še tako fenomenalno vsebinsko pravilno rešitev. Ne smemo dati teh točk. Pa pravim, nekaj pol vzorčnih se pošle v Ljubljano, ne smemo vam spregledovati takih stvari, ker smo sicer v težavah. Torej, delajte pike. Ni treba pa pri vsakem seveda odgovoru delati pik. No, eni delate to, čeprav nič narobe, ampak če veste, da je poved, pa če veste, kako je točkovno sestavljeno, to zdaj že kar dobro poznate, ker se da nekaj pol skozi, veste, kje se to zahteva. Evo, 9. je končno nekaj, kar je malo skladanskega. Torej, to, kar poznate dobro iz 3. letnika, kljub čemu vidite, da uvaja dopustni odvisni, ki se začne s čeprav ali pa s če tudi. Tale vprašalnica, zakaj uvaja odvisniki, mu rečemo vzročni, skratka sprašujemo po vzroku. Pa še tale Ditka Haberl, ki poje o vili, o kateri pa uvaja odvisniki, mu rečemo prilastko. Odvisniki se bo začel za ki ali pa kateri ali pa katera, torej ta veznik je lahko mečkano sklanja. Torej, samo tako nadaljujte, podarek pa je, da morajo biti še zmeraj v skladu z vsebino. Skratka, ne smete si kar nekaj izmisliti, mora biti približno na način, kot ga pola zahteva. In pol tekst sploh ni težek. Skratka, tega podatka, torej podatke najdete dejansko v poli, razbrati morate iz tega ven. Je tukaj ta naloga zelo široka, če gledate rešitve, vam piše, po smislu je treba vse stvari odgovoriti, ampak
treba je biti tok natančen, da se, da se sklada za vsebino, da se sklada za vsebino izpitne pole. Torej, tri točke so za tri odvisnike in pa ena točka za jezikovno pravilnost vseh treh. Torej, nikjer ne sme ničesar zmanjkati. Tukaj veste navodilo, kaj najbolj bistveno pri taki zadevi. Enostavno je treba imeti čim bolj take kratke povedi. Evo, tako, to je deveta, pojmo kar naprej, samo da iz tole izklopam, ja. Ne. O, zdaj pa že bolj, še zmeraj imamo kar veliko nalog povezani z razumevanjem, deseta naloga, kako sta povezani, kako sta telefona na zadnji fotografiji povezana s temo izhodiščnega besedila. Ne? Torej, tole, kar je tukaj le. Dost zapleteno vprašanje po svoje. Torej, treba je videti, pa zato, ker se mogoče, pa če je slabo natiseno, pa ker je majhno, slabo vidi. Torej, telefon sam po sebi nima zelo nobene zveze. Ne? Tukaj gor so naložene te aplikacije, ta stvar, ki v kateri govori pred zadnji odstavek, ne? Aplikacija Next To. Ta aplikacija vam pomaga najdati pot po antični Emoni. Enostavno je treba ne na prvi pogled očiten preskok narediti. Ne? Odprimljen odgovor bi bil telefona, prikazujete to aplikacijo, ki je ena od možnosti, s katero lahko pomagamo, s katero se lahko sprehajamo po Emoni. Ali pa lahko si na telefone naložimo aplikacijo, ki nam služi kot vodnik po poteh Emone. Dve točke, ne? Ena za vsebinsko, ena za jezikovno pravilnost. Enajsta spet v resnici najbolj vezana na, najbolj vezana na samo razumevanje, torej ni razloga, da bi Emona še naprej ostala skrita. Kaj to pomeni, a ne, da je ogromno možnosti, da lahko to pot po antični Emoni najdemo, da se lahko vsakdo z njo pomaga. Tisti, ki še ne poznajo Emone, imajo ogromno različnih možnosti za raziskovanje. Tak bi bil pravilen odgovor. Zdaj pa končno do naloge 11.2. Kaj zanimivo, ja, tukaj pa ni pravega pa napačnega odgovora. Kdaj se pojavi naloga, ki morate sami razmisliti, kaj bi bilo noter, kaj bi povedali. A ne? Torej, po smislu poveste. Jaz bi si pa izbral aplikacijo, kaj že Next To, zato ker rad sam raziskujem s pomočjo mobilne telefonije. A ne? Jaz bi si pa izbral, ne vem, pot, ki mi jo ponuje mestni muzej Ljubljana, ker imam kartico za turiste in imam popust. Pa, ne vem, jaz bi si izbral tretje, ker je najcenejša. A ne? Tako. Torej, kar tri točke pri nalogi 11.2, če si pogledamo, kaj tukaj v navodilih, če bi navedel, kako bi vaš ogled zgledal, dobite eno točko, če bi imel pomensko ustrezano utemeljitev, torej morate napisati utemeljevalno kratko besedilo, a ne poved, pa še jezikovno pravilno, skratka navedba, pomensko ustrezno, da ne kar nekaj na hitro napišete, pa še jezikovno. Torej, tri točke, kar dost velika naloga, čeprav niti ni jasno, kaj točno pa s tem zdaj preverjamo, ne, če imamo tak tekst. Tako, 12. naloga je pa že končno spet skladanska. Torej, pojasnevalno priredje morate dati. Veste, takoj, ko vam piše pojasnilo, takoj, ko vam piše tole, morate vedeti, da ne more biti nobenega podredja. Te pomenske povezave ni v podredjih, obstaja samo v priredjih. Recimo z veznikom saj ali pa tudi mogoče kajti, tudi in sicer bi bilo lahko.
Ne? Skratka, sprehod po Ljubljani je zelo zanimiv, saj se v središču prestolnice lahko odpravimo v rimske čase. Ne? Sprehod po Ljubljani je zelo zanimiv, kaj ti v središču prestolnice nas pospremijo v neko zgodovino, neke zgodovinske čase. Torej, dvostavčno poved pričakujejo od vas z slovnično pravilnimi stvarmi. Torej, vejca je vmes, kadar imate pojasnjevalno priredje, ne? In pa na koncu piko. Tabelo s podredi pa priredi bomo tudi poslal, ne? Ker nekih je ogromno je tega sicer materijala pri na spletu, sam sem pa tja visel tudi kakšna napaka in tukaj bi bil rad res prepričan, da imate pravilne stvari, da ne bo kakšnega nesporazuma. Tako da vidite, a ne, že kar daleč v poli smo, ko smo končno prišli do enih takih slovničnih stvari. Kaj je pri 13. nalogi, če zdaj skupaj malo pogledamo, boste pol kaj vprašali naslednjo uro, ravno dovolj časa še imamo. Skratka, geslo, najbrž prepoznate, da je iz SSKJ-ja. Ne, to ni težko, sam to bote pozorni, da je kdaj lahko tudi kaj drugega. Ne, zato morate poznati bistvene razlike. Bibel je bil že etimološki, sem pa tjaj pravopisni in še slovar tujki bil enkrat, no, skratka, kar eno pesto zgodovino imajo slovaropisne naloge. 13.2 v tretjem. To je enostavno, lahko napišete samo 3, ne, malo lepše, kot sem jaz zdaj nakrcal. Pa pod 13.3, če si pogledamo za konec, prvega dela srečanja, kaj bo pravilni odgovor, dajmo pobrisati. Ja, na tretjem zlogu aplikacija, odgovor je da, a ne? Torej aplikacija ima tale naglas tukele, če bi ga označil, a ne, se vidite sami v temle, zato je to tretji zlog, je odgovor da. Potem E izraža obliko besede aplikacije v imenovalniku množine ne. Čeprav je aplikacija, ima v imenovalniku množine obliko aplikacije, torej množina so aplikacije, ima ta E, ki je zraven, seveda rodilniško obliko jednine in ne imenovalniško množine. Zato se vse enkrat opozoril, lejte, koliko to natančno zahtevajo. A se uporablja v frazemih, ne, frazeološkega gnezda ni, in pa a je lahko slogovno zaznamovana, da bomo naslednjo srečanje pogledali, zakaj so taki odgovori. Ne? Torej, tale drugi primer, tale je najtežji. Tale je taka finta, tisti, ki so reševali, ne, se jih ni bilo veliko, je bil zimski rok, so se kar precej zmotili. Lejte, zdaj, kako pridemo do tega le slovarja, pravzaprav bi dal lahko kar tale SSKJ, ta stari, a ne? Malo je treba po arhivu pogledati, da ga najdete. Torej, vidite, da imate res večino stvari kar narejenih, kako pa se je zdaj tole pojavilo, pa. Torej, da imamo kar večino stvari čisto na ta prav način narejenih. Torej, tale aplikacija, ne, sam preštejte zlogi in vidite, da je to na tretjem zlogu. Vidite, da je več pomenka, vidite, da je lahko slogovno zaznavana potem, da ima tole knjiž, a ne, in pa tole. A ne, torej, tole ni frazeološko gnezdo, ampak je terminološko gnezdo. Ne, vas je v poli spraševalo po frazološkem gnezdu, nobene fraze nimate tukaj, nobenega rekla, nobene take frazeološke rabe te besede, tale znakec uvaja terminološko gnezdo. Če bi bila tista pika, bi bilo pa seveda frazeološko. Lahko pa sami najdete iz pomena, vidite, da tole je en tak izraz, ki je strokovnega narave, da je to termin, ne, vidite, tudi flanelograf, ljudje spok ne vemo več, kaj to pomeni. Torej, na tak način lahko ogromno stvari vidite. Torej, podarjam pa tole, a ne, aplikacije, kot veste iz teorije, a ne, mogoče ste malo pozabili, dajte si tole osvežiti, to pomeni zmeraj rodilnik. Zato bo pri besedici riba tudi pisalo ribe, ampak to je drugi sklon jednine, čeprav je ta slovnično enak imenovalniku množine.
pa seveda ni. Ne? Torej, ne zaznamuje tega, čeprav je to oblikovno enako. Zdaj pri besedci denar bo pisalo ja zraven, ker je to seveda rodilniška oblika jedine. Na tak način si to glejte. Tako. Dajmo pobrisati tole. Ja, kar nadaljujemo. Torej, tole mislim, da bi torej moral biti jasno. Imam aplikacijo odprtih, da upam, da mi vse skupaj ne bo, da mi ne bo pregorel računalnik. Torej, ponavljam, ne, odgovor je A in pa pri 13.3 smo ravno kar videli, da, ne, potem je spet ne in pa da. Tako, mislim, da kakšnih drugih vprašanj pri tem ne bo. A ne, pa slovarski pomen smo rekli tretji. Kar spodaj pejmo, tole, ja. Aha, naloga o prevzetih besedah. Torej, vidite, to je pa ta pomenoslovje, se temu reče, pomembna tema. Enostavno je treba najdeti, kaj kaj je. Eni ste lahko to probali, eni ne. Morate, pravim, tukaj ni pravila, vi se ne morate na pamet učiti na tisoče besed iz slovarja, pa upa, da bo kakšna v sami poli, enostavno je treba najdeti, kaj najbolj približno, ne, iz pomenov. Vidite, da trasa se pogosto uporablja pri gradbeništvu, torej tam, kjer gradijo ceste, ne, trasa neke poti, trasa ceste, zato je tukaj le tri pravilen odgovor. Potem freska, izraz iz umetnostne zgodovine, izvira pa iz besede fresh, no, fresko, pomeni po italijanščino svež, zato vidite, da je to slika, ki je narejena na svežo med. Tako so pač v starih časih delali po kakšni cerkvah in drugačnih zidovih, a ne, torej freska, čeprav noben od vas ne bo zahteval, ker niste umetnostni zgodovinarji, da je to narejeno na svež omet, povežte s to besedo, fresko pomeni fresh. Potem pa lokacija, seveda neko območje, neko stvar, kjer se kaj nahaja, a ne, in najbližje je tale izraz šest, lokacija. Ne? O pa še mozaik, nekaj, kar je čisto iz mehčkenih koščkov narejeno, praviloma ploščic, lahko je tudi iz kock in to je seveda dva. Ne? Tako, torej, naloga, ki je zelo velik časovno, ni zamudna. Če veste, veste, če ne, ne. Torej, ravno toliko je različnih toliko različnih možnosti, da koga bi mogoče lahko zbegalo. Ne? Zdaj, grafični prikaz bi bil, če se ne motam, ne, tloris. Ne? Potek smer ceste je ruta, ne? Ali pa neka direkcija, ali pa kaj podobnega. Evo, tako. Torej, kar pogledajmo do konca rešil, da bom se gledal še tisto zadnjo nalogo. 14.2, kaj pomeni to, ne, bene sapiat pomeni dober tek, to vidite iz besedila in ni težko. Dajmo zdaj nadaljevati. Aha, zdaj pa imamo glagolski vid. Kaj pa je tukaj za narediti? Leži, a ne, ležati, stanje, ki traja, ki je nedokončano. Da, ne, ta glagolski vid je torej nedovršni, če bi ga tukaj napisali. Lahko napišete tudi nedovršnik. Čeprav mi tega, te oblike nismo delali, mi smo rekli nedovršni, torej kot pridevnik, dovoljeno vam je reči tudi nedovršnik s k-jem na koncu, niti ni pomembno. Skratka, tako. 15.2 morate pa dati neko preležati, odležati, leči recimo, ne? Tako, to je kar težka naloga, ulegel se je na tla. Skratka, če pogledate glagolski vid, bo ležati pa leči, ne? Noč je legla na zemljo, je najbolj tipičen primer. Ta naloga je bila kar po svoje težka, za kjerga. Ker to ni najbolj tipičen primer, glagolskega vida. Dobro, kaj pa 15.3, vidite, tukaj pa spet, čeprav nikjer ne piše, gremo čisto na drug konec jezikovnega slovničnega prostora v besedotvorje. A ne? Torej, besedna družina, veste, to je tam besede, ki imajo enak koren, morate prepoznati, katera ni ta
oziroma kateri dve ne spadate. Tukaj imate podarjeno, da sta to dve v, to, v isto besedno družino kot ležani. Zdaj, ležati, preležanina je povezano, ne? Od ležan tudi, ne? Ležalnik, tam, kjer ležim, lega, ne? Je pomensko v istem polju. Veste zakaj? Zato, ker osnovna beseda je lega in potem se vse te druge besedice izpeljujejo iz besedice lega po principu palatalizacije. Skratka, G gre v Ž, to je tako imena prva palatalizacija, če poznate. Ne? K gre v Č, H gre v Š, G gre pa v Ž. Pa ležišče in tako naprej. Kateri dve ne spadata, besedica lažen, ker to je iz besedice laž, pa laži, lahak laži. A ne? Torej, te dve sta, bom rekel, urinjenca. A ne? Te dve se, nimate nobene povezave z nečim, kar leži. Laž je čisto druga pomenska zadeva, pa lahak laži, čeprav je na prvi pogled enako. Ejse, to so tudi tiste primeri, kam ena pola, ki govori o steklarstvu, pa v glažutah, pa je bilo steklo, steklarna, steklarstvo, steklovina, pa je pa vmes besedica steklina, a ne stekel. Stekel, steklina je bolezen, nima veze s steklom, pes, ki je stekel, nima nič steklenega na sebi. A ne? In bo treba tudi prepoznati, da to pa je beseda, ki ne spada v besedno družino, čeprav na prvi pogled podobna. Torej, vidite, take naloge se kar sem pa pojavijo, niso posebno težke, je ena točka, no, ampak splača se vam potruditi, ker samo malo morate jezikoslovno gledati, razumeti, pa bo čisto lahko šlo. Evo, spet oblikoslovje, besedne vrste, besedica, ki skoraj, 16.1 je najprej skladnja, torej rimski zid na Mirju pozna skoraj da vsak Ljubljančan. Ne? Tale skoraj da vsak Ljubljančan je kdo ali kaj, tole je osebek, pozna je povedek. Ne? Zdaj, rimski zid na Mirju je pa koga ali kaj, ne? Torej dve črti. In spodej štiri. Zakaj je zavajajoče? Ja, marsikdo bo rekel, aha, oseba, ki je na levi strani, a ne, pa itak je to imenovalnik, a ne, to ni kdo li kaj rimski zid na Mirju, a ne, ampak koga li kaj pozna vsak, ki je v Ljubljani, a ne, torej tole je, na levi je predmet v četrtem sklonu, a ne, vidite, tako sem narisal, kot smo delali v šoli, na sredini je povedak in na levi je oseba. Kar ne poved bi bilo veliko lažje, če bi bilo napisano skoraj da vsak Ljubljančan pozna rimski zid na Mirju. Bi bilo pač tako. A ne? In to je taka osnovna, osnovnošolska oblika stavka. Vidite, da se v praksi, v publicističnih besedilih pogosto pojavi pač taka oblika, ne, da je samo obrnjena. Torej, osebek ni nujno na levi, predmet ni nujno na desni, tukaj imate primer, da je to obrnjeno, takih primerov smo imeli ogromno, ne? Zato je pravilni odgovor Č. Potem pa še, semne so dal še besedne vrste, kaj ta skoraj da pomeni, a ne? Večina Ljubljančanov, ne vsi, ampak večina. Torej, odgovor je B in še kaj to za ena besedna vrsta, odgovor bo členek. A ne? Besedice, kot so skoraj tudi, te besedice so členki. Tako. Torej, vidite, končno nekaj jezikoslovja, takole v nekaj nalogah, dveh, treh nalogah naredijo skoraj da del skladnje in pa oblikoslovja. Ne? Po pa še zadnje naloge. Ja, vidite, tole je pa treba razumeti znanje nanašalnic pa naveznikov. Dost taka na prvi pogled zapletena oblika, ampak vam ne bo delal težav. Kaj hočem pogledati? Samo morate prebrati cel ta sestavek. V središču današnje Ljubljane, torej leži arheološki park Emona, sestavlja ga 10 lokacij, ki so med seboj povezane s krožno potjo. Čeprav so označene stavljanje in do njih vodijo
kaže poti, ki jih je pravzaprav težko najti in včasih še težje prepoznati. Te dve besedici, ki sem jo tukaj le, ne spet nakrcal, obkrožil, te dve besedici sta naveznika. In na vas je, da najdete, na kaj se ta dva naveznika nanašata. Skratka, vi morate izpisati besedo pa besedno zvezo, ki se bo kdaj reklo nanašalnica. Torej, nanašalnica je to, kar se najprej pojavi. Na začetku besedila, nekje v prvem delu sestavka. Naveznici je pa to, so pa te besedice, dejansko so to oblikoslovno gledano zaimki. Jaz do zdaj nisem uporabljal besed naveznik, ker dejansko je to, večinoma so to zaimki ali pa tudi kdaj vezniki, no, pa večinoma gre za osebne zaimke, torej ga je njega, pa njih je, kaj to drugi sklon besedice oni, torej osebni zaimek on v množini moški spol. Zato nisem teh izrazov pregovoril, da ne bi bilo vsega preveč. Torej, ponavljam, ker kdaj je, veste, pri kakšni poli je ta čist enaka naloga obrnjena drugače. Skratka, tole naveznici in vi morate izpisati, na kaj se te besede nanaše. Torej, morate izpisati tako imano nanašalnico. Torej, ga se nanaša na arheološki park Ljubljana. Ne? Tako, torej, ne Ljubljana, Emona. Torej, tole je mišljeno, tole se okrajša v ga. Namesto, da bi rekel, arheološki park Ljubljana se stavlja 10 lokacij, rečemo, kar se stavlja ga, njega. Ne? Torej, na park je vezano, zato ker je park jedro te besedne zveze, arheološki park Emona. Ne moramo reči jo, če bi rekel jo, bi se nanašal na Emono. Ker pa piše ga, povemo, da je to vse skupaj, kajti tale besedica, besedna zveza ima jedro in to je park, arheološki bi bil s pikcami, a ne označen, levi ujemalni predelniški prilastek, Emona je pa desni ujemalni samostalniški prilastek, a ne jedro je pa park. Tako, a ne? Ki so med seboj, 10 lokacij, ki so med seboj povezane s krožno potjo, čeprav so označene stavljene in do njih vodijo, kaže poti, jih je pa zelo težko najti. Torej, do njih, na kaj se to nanaša? Ne nanaša se na pot, ker bi bilo sicer rečeno, do nje vodijo. Ne? Ali pa ne nanaša se na neki seboj, ker to bi bilo do njega. Skratka, tukaj je pa 10 lokacij in tale njih se nanaša na to. In zdaj vidite, tako smo rešili celotno nalogo. A ne? Torej, 10 lokacij, kako vemo, da se ta njih nanaša na 10 lokacij? Ja, množina je. A ne? Torej, drugi sklon te množinske oblike. Ker upišemo torej noter, ga je torej arheološki park Ljubljana, ne Emona, arheološki pa Emona. Potem pa še spodaj 10 lokacij. Pošteno je reči samo lokacij, ni treba, da imate, pridevnik zraven, ne? Ampak najbolj smiselna oblika je imeti celo. Tako, torej, zdaj smo ponovili to, v čem res nismo v šoli kaj dosti povedali, ponavljam, te kratke besedice, a ne, so navezniki. To, kar smo zdaj opisali noter, nanašalnice. Ker kdaj je naloga enako, dejansko zahteva enako razumevanje, samo imate obratno. Imate pa napisano nanašalnico, torej daljšo zvezo, in morate najdeti v besedilu naveznik. Čisto enostavno. Torej ni pretežko. Dobro, pa imate za konec še nekoliko pravopisa. Kar poglejmo, 18. naloga, utemelji rabo veliko oziroma male začetnice v besednih zvezah in imate že na pol stvari rešeno, ne samo pomensko je treba dopolniti. Emonska hiša prvo pišemo z veliko začetnico, ker gre za dejansko lastno ime, ali pa stvarno lastno ime, ali pa tudi samo poimenovanje. Pol pa emonska rezina. To pa ni ne, ime, gre za ime jedi, torej vrstno imenovanje, ker gre za vrsto sledice. Na tak način bi so sestavljavci zahteval rešitev. Poimenovanje,
Tukaj le gre pa za vrsto sladic, ne, kar imamo vrstnega, ni ničesar, ni z veliko začetnico. Pardon. 19. naloga, 4 vejce so odveč, to mi je všeč taka naloga, ne, torej, da samo morate najdeti, katere so odveč, tale je že prva, ne, najbolj, največkrat sem jezen, ravno zato, ker mnogi delajo tele vejce tam, kjer jih ne bo treba, ne, veste, koliko smo delali natančno, dajmo tole z rdečo baro, skratka, tale je narobe, ne, v arheološkem ni nobene potrebe, ne, ker to je enostavčno, ker tole v arheološkem parku Ljubljani ni nič, da bi bil odvisnik, ne, da tukaj je vse ena po en del stavka. Ne. Vsi lahko gledate ostanke Emone, to je pravilno, ker je v sledi prilaska odvisnik, ki na tleh obstaja pred 2000 leti. Na enournem sprehodu po lokacijah parka si lahko pomagate tudi s tekstom. Spet, a ne? Če bi bilo, ne vem, ko se sprehajate, vejca si lahko pomagate, bi bila ta vejca v redu. Tako pa ni. Tukaj je pa vse v redu. Nextom, mobilno aplikacijo, ne, tak umestni urinjeni stavek je to, ne, ki si jo naložite na telefon. Bolj tradicionalne pa lahko po parku še vedno popelje muzejski vodič. Tretja vejca, ki je na robe. Pripričani smo, da vas bo potovanje v brinsko čase navdušilo in spet brez vejce. Ne? Če tisti, ki delajo vejco predda, bi jo tukaj le dali, kot veste, je tole na koncu, tale del, lahko tole vključam, ja, bo lažje, ne? Torej tale del tukaj le, vse skupaj tri stavčna poved, lejte, tole je glavni stavek, pripričani smo, potem imate pa odvisnik da in odvisnik tale da. Zato je tukaj le seveda ne sme biti vejce, kajti tole glavni stavek, prepričani smo, posle pa dva predmetna odvisnika. Torej, kaj smo prepričani? Da vas bo potovanje v rimske čase navdušilo, to je prva zadeva, in drug odvisnik, druga zadeva, kaj smo še prepričani? Da se boste z veseljem vračali v Emono. Če se spomnite S struktur, bom bo jasno, da tukaj le pred in ne sme biti vejce. Zakaj? Zato, ker če tvegam še z eno S strukturo, ne, tale prepričani smo, to, kar bom zdaj le počrtal, je en tak velik S, če se spomnite, jaz ga zmeri takole okrem slama, ne. Pol vidite, da sledi vejca, ki je skladensko pravilna in zato naredimo tukaj le poševnico. Pol pa imamo prvi odvisnik in tole tale da. Zato je tukaj le mali S. Potem pa je, veste, tale da, ki se tudi navizuje na prepričani smo, a ne, skratka, prepričani smo kaj, predmetni odvisnik je. Prvi predmetni odvisnik, tako se ga naredil z modro barvo, je tukaj le takoj za poševnico. Torej, prepričani smo, da vas bo potovanje v rimske čase navdušilo. Če bi se poved tukaj le končala pri navdušilo, če bi bila tukaj pika, bi bila to tale S struktura v redu. Ampak vidite, da imate vi še naprej, da imate tale in, potem pa še en drug odvisnik, ki se tudi začne zda. Zato in tale in uvaja, veste, razmerje, ki se mu rekel, seveda priredje. In zato je tukaj le zraven še ta drugi S, da se boste z veseljem vračali v Emono. Tisti, ki ste me prenašali v tretjem letniku, smo imeli nekaj teh S strukture, eni to koji biti, eni ne, ampak zakaj ta vejca ne sme biti? Lejte, ta in uvaja, smo rekli, priredje. In priredje je med dvema odvisnikoma, torej, da vas bo potovanje v rimske čase navdušilo, to je tale S, in da se boste z veseljem vračali v Emono, drugi S. Vmes je plus, torej, če še enkrat, če še bolj povem enostavno, čeprav ne vem, če boste čisto vsi razumeli, to je tristavčen poved. Začne se z glavnim stavkom in potem ima dva odvisnika. Ampak ta dva odvisnika sta med sabo v priredju, v vezalnem priredju, pa kot veste, kadar je veznik in ni vejce. A ne? Torej, imamo razmerje, ki je podredno med glavnim pa dvema odvisnima stavkoma, imamo pa razmerje, ki je pa priredno, to je pa med tema dvema odvisnikoma. Ne? Torej, razmerje je več, ker je tristavčna poved. A ne? In ta vejca je seveda to sporoča. To je kar zalogaj. Evo, ravno dost časa imamo, da zdaj si zdaj pogledamo še to famozno zadnjo nalogo. Ne, zdaj tukaj je uštevilčena kot 20.
Pardon, v nekaterih polah je označena tudi kot 25, torej odvisno je, kako imajo te točke razdeljene, ne, zmeraj pa to na koncu. Kaj bomo gledali v torek bolj podrobno, ne, pa v šoli še kakšen primer rešali, par različnih variant te zadnje pole, te zadnje naloge. Nekje bo pisalo, napišite vabilo, nekje bo pisalo, napišite obvestilo, ne vem, enkrat se morate biti v vlogi filmskega organizatorja, to je ena od starih pol, takih zelo simpatičnih, ki ste mogli narediti obvestilo, da na filmskem festivalu ne bo enega filma, ampak boste mogli gledati nekega drugega. Kadar ne piše uradno, tukaj le, gledajte, to je res pomembno, zato dajte zdržati tiste, ki ste še priklopljeni. Pomeni, da, malo lepše, kadar vam piše, napišete uradno, prošljo, vabilo, reklamacijo, prijavo in tako naprej, pomeni, da se morate držati pravil tistega pisanja uradnih besedil. To pomeni, da začnete s svojim naslovom, da nadaljujete z prejemnikom in naslovom, tam vmes na desno stlačite kraj in datum, ki sta vmes vezana z vejco in tako naprej. Kadar imate v navodilu, da ne napišete uradnega besedila, torej, kot sem prej rekel, vabilo, obvestilo, opozorilo lahko tudi, a ne, poziv bi lahko enkrat bil, a ne, poziv na krvodajalsko akcijo bi bili lahko enkrat poklicani, da ga naredite. Pa vseh teh oblik, vse te členitve ni. Če veste, da morate narediti neko opozorilo, pa ga obesna neko glasno desko, ne, jasno, da bo na sredi moglo pisati, a ne, opozorilo pred novim koronavirusom, a ne, ali pa napotki za upoštevanje preprečevanja pandemije COVID-19. A ne, torej, morate narediti nekaj, kar kot zgleda kot en plakat, kot nekaj, kar bo daleč vidno. A ne? Ali če sem prej rekel, to bom pogledal v torek, kakšna je, kako zgleda besedilo, ki je po obliki obvestilo. Torej nobenega zgorej moje ime, potem naslovnikovo ime. Javno besedilo, kjer morate povedati, danes bo prireditev, ne morate pogledati tega, kar smo najprej navedli, zato boste pogledali nekaj drugega, tista stvar bo pa za nekaj tretjega. Ne? Torej, na to glejte, ko boste imeli to nalogo pred sabo, a ne? Zmenili smo se, da nekje do tele predzadnje naloge pišete približno 40-45 minut, za zadnjo nalogo si prihranite 15 minut. Zdaj, možno je tudi dejansko začeti reševanje pole na koncu. To mogoče probajte kdaj, ne štopajte se, to se vam skozi pravam, to mogoče ni slaba ideja, vendar ne boste poznali izhodiščnega besedila. Ne. Ta zadnja naloga namreč zmeraj je vezana, da z nečim, o čemer ste že rešili 10 nalog razumevanja. Ne. In to vam bo teže pisati na brez nekega konteksta. Kot vidite, se navezuje na ta arheološki park Emona, da morate napisati, kakšne bi bile okoliščine ogleda, kam bi šli, a imate to aplikacijo ali ne. Skratka, smisel je, da najprej rešite polo, da imate ogromno tega, da ogromno teh podrobnosti že najdete pri prejšnjih nalogah in potem samo na hitro naredite to besedilo. Torej, zmenjeno, ne, 15 minut, poglejte, to se vidi na uri, verjetno bodo nadzorni učitelji vas opozorili, da je 15 minut pred koncem, koliko je. Ne? In to je ravno dovolj časa, da v miru rešite tako nalogo, kajti tudi brez vseh zahtevanih stvari se komode da dobiti enih 8-9 točk, zelo, če je zelo dobro narejeno, če je res tudi vsebinsko pravilno, ne? Kdaj vam tudi piše, koliko morate delati, koliko morate narediti obsega, tukaj pri tele poli tega sicer ne piše, ne, ampak piše, kaj vse morate vsebinsko narediti. Ne. Torej, zakaj se odločite za to pot, kdaj bi šli, kakšne bodo, kdo bo vodič, kdo bo organiziral, koliko vas bo, vse te podatke treba dati noter in se komot naredi, dobite 10-12 točk. Torej, to je glavna zadeva. Če ne piše uradno, se ne ukvarjate z pravili uradnega besedila.
Tukaj le vam hočem pokazati, kako bi to šlo. A ja, ne smem dati takole, ker bo, dajmo še enkrat, ja, ker bo tale tekst navadno narejen. Torej, na koncu v telih rešitvah imate zmeraj tudi primere besedil narejene. Kdaj dva, kdaj tri. Ne? Tukaj, kot vidite, imate dva primera. Torej, kako so, kakšna so taka uradna pravila, ki jih vse srednje šole, če so na prav način narejene, izvajajo. Tukaj le vam hočem pokazati, da zmeraj najprej morate začeti z temle, odkoder pošta gre. Torej, vi pišete v imenu šole. Piše vam, da se dejak te pa te šole. A ne? Torej, to je pošiljatelj ali pa avtor besedila. Tole je pa naslovnik. Ne? Skratka, pošiljatelj in naslovnik ali pa prejemnik, če hočete, a ne, ta, kateremu to gre. Na desni strani kraj in datum. Vmes obvezno zvejco, presledki morajo biti med telimi pikami, to mora biti vse pravopisno pravilno, še lažje je, če vi ta mesec napišete kar z besedo, ampak pazite, da bo mala začetnica. A ne. Pol vidite, so se odločili za sredinsko narejeno temo. To mora biti na začetku. Torej, tema zadeva je to. A ne? In pa potem uvodni nagovor. Spoštovani. Potem je pa, pridemo do tega jedrnega besedila in na koncu nek sklepni pozdrav. Lep pozdrav je po pravopisu, to tega se maturitetne pole držijo, brez ločila, edina stvar, kakor obvisi v zraku. Nekoliko razprej silmo vse, more, vse povedi, morate zgločiti spiko, besedica lep pozdrav je po pravopisu brez. Boste videli tudi pogosto uporabljeno tudi na fakultetnem, na akademskem nivoju z vejco napisano, ampak po pravopisu je brez katerega ločila in pa potem vaš podpis. Tukaj ni nobenih prilog. Zdaj, če bi se prijavljali na neko delovno mesto, na nek razpis, na štipendijo, na Erasmus, bi imeli spodaj pod tem vašim podpisom na levi strani še priloge. Pa življenjepis, Europass, dokazila, priporočila in tako naprej. Torej, vsebinsko ne vem, bo to jasno. Ne? Torej, pošiljatelj, naslovnik, torej te stvari, ki so poštnega načina, na desni kraj pa datum, zadeva nagovor. Ne? Če kaj od tega manjka, se to že pozna pri točkah. Poglejmo si spodnji primer, ki so ga malo spremenili mogoče v nekaterih detajlih. Tukaj, kot vidite, daste svoje ime na vrhu. Ni nujno, a ne? Lahko bi da tudi najprej srednja šola, pa pol Ana Novak, skratka, par variant je tega, da imate namesto treh vrstic, torej zavod, torej šola, naslov pa mesto, da imate še ime zraven. Lahko je to na vrhu, lahko je spodaj. Spet vidite prejemnik, a ne, torej naslovnik, skratka, spet napišem pošiljatelj, pa naslovnik, torej to, kateremu pošljemo. Kraj in datum, spet zadeva in pa potem spoštovani, torej lahko da ste pozdravljeni, lahko da ste spoštovani, a ne, jedrni del. No in tukaj je zanimivo, to vas mogoče še malo bolj nagovarjam, lahko ta zaključni del naredite v obliki povedi, tukaj pa je pika, zato smo že parkrat ponovili. A ne. Zahvaljujem se vam za odgovor in vas lepo pozdravljam in tukaj je še kaj spremenjeno, ni samo Ana Novak, tako kot je bil prej Anže, ampak je še Ana Novak vejca pa funkcija, najbrž je to dijaška skupnost te srednje frizerske šole ali kaj že kozmetične šole, zdravstvene šole. A ne? Nikoli ne napište predsednica dijaške skupnosti, vejca pa Ana Novak ali pa ne vem, vodja, predstavnik razredne skupnosti četrte AZ, ta pa ta. A ne? Zmeraj dajte ime priimek vejca, potem pa funkcijo. Ker najprej, to je razumljivo iz tega, iz te filozofije, najprej mora imeti prednost ime. Tole je bistveno, tole pa dodatek. Dejansko je sam ena izjema, kaj lahko pred imenom pa priimkom, kaj lahko pred to besedno zvezo. Ta izjema je
znanstveni naziv, ne strokovni naziv. Ne. Jaz nisem prof. Matjaž Zaplotnik, ampak sem Matjaž Zaplotnik, vejca prof. pika. Ne, ker je to pač služba, ne, naziv, šolski naziv. Ne. Zdaj, če bi imel pa magisterij ali pa doktorat znanosti, je pa to edino, kar je lahko na levi strani. Čeprav magistru danes ni več, ne, ker je ta doktorski študij enovit, ta stari soseda še. Ne. Torej, to je edina stvar, mag pri enih še starejših, pa dr, kaj je lahko spredaj. Eni, ki so zelo mojstri, imajo DDR, to ne misli, da je zatipko, no to pomeni, da je dvakrat doktor. Poznam nekoga, ki bo kmalo postal trojni doktor, ampak to je že malo čudno, ne, kdo bi bil DDR. Rajš raziskujte v enem smeri doktorata. Ne? No, ampak to ni to pomembno. Torej, to bom hočel povedati, vse te druge stvari, predstavnik, vodja, koordinator, predsednik, ravnatelj, izvršilni direktor in ne vem kaj še vse, generalni sekretar, vse to je za vejco in še celo v novi vrstici. Ne? Torej, bistveno je ime pa primek. Ne? Torej, niti ni pomembno teh funkcij dati. Torej, v čem se te dve stvari razlikujeta? Ne? Pri prvi ni nobenega imena, so samo tri vrstice v polju za pošiljatelja, torej avtorja besedila, pa Anže Novak je brez funkcij napisan in čisto v redu. Oboje je enako pravilo, ne mislim, da je ena točka več vredna kot druga. Ne? Potem pa v drugem, pa ko sem rekel, je Ano Novak tukaj pripisana v to polje, spode ima napisano s funkcijo, ima malo lepše oblikovan zaključni pozdrav. Še eno stvar vam zdaj za konec povem, tukaj so praviloma so v rešitvah teli V-ji napisani z veliko začetnico, ne? Torej, če jih malo bolj jasno označim, skratka, hočem vas opozoriti na tale vas, pa vami, pa vam in vas. Kaj s tem? To se je včasih na veliko uporabljalo. Če to uporabljate, uporabljate dosledno, ne, slogovno šibko je, da imate dva od teh štirih napisana z veliko, dva pa z malo, ne, če se že tega držite, dajte z veliko. V starih pismih boste našli tudi, da so ti pa tebi pa te pisali z veliko začetnico. Ne, pogrešam te. Je bilo to, če bi enega zelo dobrega prijatelja napisal, je bil ta T z veliko in je to pomenil, koliko te jaz cenim in te pogrešam in te, ne vem, imam v mislih in te pišem z veliko začetnico. Zdaj, zmeraj znova podarja, čeprav se te stvari so se še zdaj ohranile in jih najdete v rešitvah, tudi čisto novih pol, tudi tele zdaj, a ne, ki je stara ene 3-4 mesece, hočem povedati, da ta stvar danes ni več potrebna. Je anahronizem, kar se strokovno temu reče, torej je zastarela oblika. Danes niste želivi, če nekomu ne napišete z veliko vas ali pa zahvaljujem se vam za odgovor. Ne? Tako da vam svetujem, ne se ukvarjati s celimi velikimi začetnicami pri teh vikalnih oblikah, ker ni, v sedanjem času ni več potrebe. Ne, ne mislim, da ste manj uljudni, pa da zato ne bo, ne vem, odgovora, da vam ne, da se bodo upoštevali, če ne boste pisali vi, vas pa vam za veliko začetnico. Evo, pa smo kar nekaj stvari naredili v zvezi s to tudi zadnjo nalogo,